Pozdravljena na nedeljski raztezovalnici. Leta je namenjena temu, da sprostiš vse tiste napetosti v tvojem telesu, ki so se nakopičile skozi teden. Čas je, da se za trenutek ustaviš in tudi umiriš. Pridruži se mi na blazini. Gremo ob čisti rob blazine na koncu. Kolena rahlo odpremo. Roke pridejo na blazino in čelo se dotakne blazine. Vkolikor se tvoje čelo ne more dotakniti blazine, ga podložimo z deko. Tvoja zadnica se poskuša ohranjati pri petah. Vkolikor je zate to nedosegljivo, nič hudega. Lahko pa poskušaš s tem, da še bolj odpremo svoje kolena. Globoko vdihneš in izdihneš, z rokami potujemo navzgor po blazini. Začuti, kako se ti pretega zgornji del telesa. Začuti, kako se sproščajo mišice v zgornjem delu tvoje hrbtenice v ramenskem obroču. Z naslednjim dihom in izdihom se počasi pomaknemo proti desni strani. Leva zadnica gre rahlo v stran. Vkolikor želiš, lahko nadalje to vajo nekoliko nadgradimo, tako da zunanjo roko pokrčimo, se rahlo odrinemo iz tal, odpremo zgornji del in zadržimo. Globoko vdihneš in izdihneš, še zadnji globoko dih in izdih, na to roko vrneš nazaj v stran, na to skozi sredino, ponovimo na drugi strani, torej gremo v levo stran, zadržiš, desno zadnico rahlo zasukaš proti desni strani, na to pokrčimo levo roko oziroma zunanjo roko, se počasi odrinemo z dlanjo iz tal, pogled usmerimo proti stropu. Vkolikor je zate to preveč, se vrneš v prejšnjo pozo. Počasi popustimo, roka pride k desni in se vrnemo na sredino. Popustimo z rokami. In se počasi dvignemo skozi krivuljo v zgornjem delu hrbtenice oziroma mačko. Nato se z izdihom z krivino v ledvenem delu počasi spuščamo zopet nazaj. Torej cat cow oziroma krava mačka, pogled proti popku razpremo med lopaticami. Nato z izdihom trtica gre visoko gor in pogled usmeriš proti stropu. Ponovimo še zadnjič, globoko vdihnemo. In izdih, trtica gre nazaj. Nato se vrnemo nazaj v sredinsko pozicijo, kjer smo mačke in poravnamo svoje telo. Ok, levo stopalo zasukaš nazaj in se odpremo v stran. Odlično. Stopalo, ki je noga, ki je stegnjena, stopalom potiska proti tlem. Zgornja roka zaokroži in pride na tvojim ušesom. Z roko želiš podaljšati svoje telo, s tem občutimo lep pretek v stranskem trupu. Zadržiš, pazi, da medenica ni zadaj, torej jo potisneš rahlo naprej. Globoko vdihneš in izdihneš. In na to počasi sprostimo, zamenjamo druga stran. Torej desno stopalo se zasuka nazaj, roka pride direktno pod ramo, spodnja roka. Z drugo roko zasukamo v krog in v krog. Pazi, da zadnica ni nazaj, torej potisneš naprej. Stopalo, iztegnjene noge, se dotika tal, z zunanjim robom potiskaš v tla. In zgornja roka želi podaljšati stranski trup telesa. Globoko vdihnemo in izdihnemo. Še zadnji globok vdih in izdih, na to počasi popustiš in vrneš nazaj na sredino. Odlično. Super vam gre, z rokami sežemo naprej.
In pogled, če vedno usmerjamo naprej, torej ne spustimo čela na začetku navzdol, tvoje zadnjica je nad koleni. Zadržiš, globoko vdihneš, izdihneš. Z rokami vidimo, da sem v šalčki, tudi ti si lahko. Nato popustiš dlani in celo čelo odložimo na blazino. Zadržimo tukaj, globoko vdihneš in izdihneš. Še zadnji globoko vdih in izdih. Nato nadgradimo, pogled usmerimo proti desni roki in zasučemo skozi spodnji del v twist. Zadržiš za par vdihov in izdihov. Nato se zopet dvignemo nazaj gor, pogledamo proti desni roki, zamenjaš druga stran, leva dlan gre navzgor in zasučemo to desno roko. Zadržimo, ohranjajmo zadnjico nad bok, se pravi zadnjico nad koleni. Globoko vdihnemo in izdihnemo. Še zadnji globoko vdih in izdih. Se odrinemo zopet iz tal, pogled proti levi roki in zopet se vrnemo na blazino. Odlično. Desno nogo iztegnemo prstke, zapičimo v blazino in peto odrinemo stran. Zadržiš, lep raztek v meča. Nato popustimo in koleno desne noge peljemo do zapestja desne dlani. Levo nogo iztegnemo in se spustimo navzdol. Stopalo pazi, da rahlo zasučeš navznotri, ne rabimo pretiravati in tvoja zadnjica je tukaj lahko v zraku, če je tvoja fleksibilnost večja, se dotika tal. Pri tem je pomembno, da so naši boki uravnani oziroma ravni. Obe medenični kosti, torej sta obrjeni proti blazini. Globoko vdihneš in izdihneš, čuti se lep raztek v predelu pokrčene noge, zadnjične mišice, naši hip fleksori dobivajo nekaj ljubezni in vse napetosti počasi popuščajo. Počasi sprostimo, se dvignemo nazaj gor. Desno koleno gre nazaj, je pokrčeno, tokrat aktiviramo levo stopalo oziroma prstke, na to peto odrine stran, zadržiš, globoko vdihneš in izdihneš. Na to koleno leve noge potuje do zapestja in iztegne zadnjo nogo. Spustimo se navzdol, pazi, da so tvoji boki poravnani. Zadržimo za par globokih vdihov in izdihov. Še dvakrat globoko vdihneš, izdihneš, nato se počasi dvignemo navzgor. Se vrnemo in usedemo. Odlično. Vesela sem, da si si vzela čas tudi za raztezovalnico in upam, da se vidimo tudi prihodnjo nedeljo in vse ostale dni, ko delamo za moč. Bodi lepo. Čau, čau.